kolegi župani se pogosto srečujemo na razno raznih sestankih, kjer ponavadi zmanjka tistega operativnega nekega iz prakse pogovora. In prav zaradi tega je bistvena predlog naše občine, danes gostimo ta neformalni sestanek, kjer jim predstavimo ostalim županom, predvsem na katerih področjih delamo mi v tem letu oziroma v tem mandatu. Obenem pa računamo na to, da bomo kasneje v kleti dansko predebatirali še o odprtih projektih, o tem, kje občine med sabo lahko sodelujejo. Ogromno projektov vsaka občina postavlja po svoje in mislim, da je odlično, če lahko neke dobre prakse delimo en z drugim.